danes v Pomurskem dnevniku, mlaj v Murski Soboti. 1. maj brez kresovanj. Državni načrt za okrevanje in odpornost. Covidno potrdilo. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Praznik dela, katerega začetki segajo do leta 1886, znan tudi kot 1. maj, je mednarodni praznik delavstva, ki ga 1. maja vsako leto praznujejo v večini držav sveta. Zaradi epidemije koronavirusa pa je tudi letos dogajanje ob 1. maju nekoliko okrnjeno. Kljub temu so se danes na Trgu zmage zbrali številni mimoidoči, ki so si ogledali postavljanje mlaja. Glede na to, da mestna občina ni smela objaviti povabila na dogodek, se je ob mlaju zbralo kar nekaj ljudi. Mi se ne ustrašimo virusa in praznujemo tiste dogodke, seveda primerno razmeram, ki so izjemno pomembno vplivali na zgodovino delavskega gibanja, ne samo v naši občini, ampak tudi širše. In 1. maj je praznik vseh zaposlenih, praznik delavcev in mlaj je simbol delavstva, simbol delavskega upora tudi proti kapitalu in v današnjih časih, ko je kapital pogostokrat tisti, ki zatira delavske pravice, se mi zdi, da ta praznik dobiva še na posebnem pomenu. Hkrati pa se mi zdi, da je 1. maj tudi v srcih vseh državljank in državljanov, občank in občanov in me veseli, da je danes kar nekaj ljudi, ki se je slučajno tukaj ustavilo, ker jih nismo smeli povabiti na to prireditev, ampak čutijo po moje enako kot jaz, en ponos, eno tradicijo in še nekaj povem, zjutraj se bomo v Soboti zbudili z budnico in veselim se in hvala orkestru Mursko-Soboške godbe napihala, da so vztrajni tudi oni in vsem skupaj občankam in občanom mestne občine Murska Sobota želim srečno in pa čestitamo 1. maju prazniku dela. Poleg čestitko prazniku dela je Murskosoboški župan izpostavil tudi izboljšanje stanja v naši regiji ter s tem ponovni možnosti izvajanja prireditev. Danes podatki kažejo, da se je stanje, kar se koronavirusa tiče, izboljšalo v naši regiji in če bo šlo ta trend v to smer, kar globoko in srčno upam, potem bomo v mestni občini Murska Sobota začeli izvajati prireditve, ki jih imamo pripravljene. Dogovorjeni smo z izvajalci, takrat bomo pa z veseljem in iz srca povabili vse občanke in občane, da se zopet družimo in da stopamo optimistično v to življenje, ki bo drugačno, ampak upam, da nas ne bo preveč spremenilo. Kresovanja pa letos zaradi epidemije koronavirusa ne bo. Kresovanje bo letos žal odpadla, ker tam se vedno zbere velika množica ljudi. Bomo pa imeli seveda ogen v srci, tako da sem pripričan, da kot rečeno občanke in občani nosijo ta praznik v svojih srcih. Dogajanje v Murski Soboti je popestrila še pihalna godba Bakovci. Na predvečer praznika dela bomo zaradi epidemije še drugo leto zapored ostali brez kurjanja kresov in s tem povezanih sindikalnih slovesnosti ter veselic, kar sicer predstavlja dolgoletno tradicijo po vsej Sloveniji. Lani so bila kresovanja povsem prepovedana, letos pa večje prireditve onemogoča odlak o prepovedi zbiranja več kot 10 ljudi. Tradiciji se pa vsem ne bo mogoče izogniti, zato je pričakovati vse manjše družinske in neorganizirane kresove, pri čemer uprava za zaščito in reševanje vse organizatorje kresovanj poziva, da pri tem upoštevajo varnostne ukrepe.
Zagotovljena mora biti požarna straža. V primeru požara v naravnem okolju pa je treba na telefonsko številko 112 nemudoma obvestiti pristojni regijski center za obveščanje. Prostor okoli kurišča mora biti očiščen vseh gorljivih snovi vsaj v obsegu 1 metra od roba, pri tem pa mora biti kres ves čas pod nadzorom odrasle osebe. Prav tako se ob vetrovnem vremenu kresa ne sme prižigati oziroma je treba kurjenje prekiniti. Letos pa je ob tem treba spoštovati tudi ukrepe vlade in Nacionalnega inštituta za javno zdravje glede omejevanja širjenja epidemije COVID-19. Na včerajšnji novinarski konferenci o aktualnem stanju glede bolezni COVID-19 smo slišali kaj več o državnem načrtu za okrevanje in odpornost. S predlaganim načrtom želijo spodbuditi gospodarsko, socialno in ozemeljsko povezanost Evropske unije, izboljšati odpornost gospodarstva in doseči gospodarsko rast na nivoju kot pred krizo. Kako bo izgledal slovenski načrt za okrevanje in krepitev odpornosti, je podrobneje predstavil minister brez resorja, pristojen za razvoj in evropsko kohezijsko politiko. V predlogu načrta za okrevanje in krepitev odpornosti naša država sledi glavnemu cilju, to je spodbujati ekonomsko, socialno, teritorijalno kohezijo Unije, kar bomo dosegli z uravnoteženimi reformami in naložbami, ki bodo temeljile na ciljih digitalnega in zelenega prehoda. Na ta način bomo izboljšali in okrepili odpornost gospodarstva, s čimer bo mogoče doseči stopnjo gospodarske rasti, ki smo jo beležili pred pandemijo. To bo doseženo z digitalno preobrazbo nekaterih sektorjev gospodarstva in družbe, skupaj z manjšimi upravno-administrativnimi obremenitvami ter večjo odprtostjo in prožnostjo slovenskega gospodarstva ter s krepitvijo inovacijskega potenciala vseh relevantnih deležnikov. Pomembna bodo tudi obširna vlaganja, tako v okoljsko, prometno, energetsko, izobraževalno, zdravstveno, socialno in drugo infrastrukturo, kar lahko v naslednjih letih bistveno prispeva k gospodarski rasti, ki bo skladna s cilji doseganja podnebne nevtralnosti do leta 2050. V prvi fazi bodo večinoma črpali nepovratna sredstva. Začeli smo v avgustu z predstavniki lokalnih skupnosti in pa z direktorji regionalnih agencij. Potem so se ti posveti za njimi nadaljevali v septembru, medtem ko glavnino posvetov pa smo opravili v novembru in pa decembru in sicer z vsemi sveti razvojnih regij. Potem z podjetji, recimo s podjetji smo imeli en velik posvet novembra, ki se ga je udeležilo več kot 1300 predstavnikov gospodarstva. Potem, kar se tiče socialnih partnerjev, smo se kot SVRK udeležili sej 4-krat in sicer v novembru, decembru, marcu in pa aprilu. Posamezni sestanki po delovnih skupinah z socialnimi partnerji pa so potem potekali tudi še po posameznih resorjih. Opravili smo tudi posvete z skupnostjo občin, združenjem občin, skupnostjo mestnih občin in pa potem z številnimi ostalimi deležniki. Slišali pa smo tudi, kako je potekala sama priprava načrta. Slovenija bo tako v prvi fazi koristila sredstva, ki so na voljo v okviru nepovratnih sredstev v celoti, torej v višini približno 1,8 milijarde evrov nepovratnih sredstev in nekaj manj kot 0,7 milijarda evrov posojil. Sredstva v okviru načrta za okrevanje in krepitev odpornosti bodo usmerjena v 4 ključna področja. Zeleni prehod, digitalna preobrazba, pametna, trajnostna in vključujoča rast, zdravstvo, socialna varnost, stanovanjsko področje. Osredotočili smo se na projekte, ki so izvedljivi do konec leta 2026, ko se program zaključi. Vlada je pooblastila službo vlade za razvoj in evropsko kohezijsko politiko, da dokument do 30. aprila posreduje Evropski komisiji, ter da v postopkih usklajevanja do formalne potrditve načrta, načrt dopolni skladno s pripombami Evropske komisije, ter dokument administrativno in tehnično dokončno uskladi. Obiski v splošni bolnišnici Murska Sobota ostajajo prepovedani razen obiskov na ginekološko-porodniškem in otroškem oddelku. Svojec za obisk pacienta potrebuje samo izpolnjen vprašalnik o zdravstvenem stanju, s katerim potrjuje, da nima znakov okužbe. Soboška bolnišnica pa je včeraj dobila tudi novo strokovno direktorico. Svet javnega zavoda splošne bolnišnice Murska Sobota je včeraj za strokovno direktorico bolnišnice izbral Manuelo Kuhar Makoter, doktorico medicine, specialistko kirurgije, zaposleno v bolnišnici.
Zanjo je glasovalo vseh 8 članov, bila je edina kandidatka za to mesto, še pred tem pa jo je potrdil strokovni svet bolnišnice. Tudi obiski v času epidemije večinoma ostajajo prepovedani razen pod določenimi pogoji. Če kdo prihaja na obisk k pacientu večkrat tedensko, mora predložiti negativni izvid na novi koronavirus, ki ne sme biti starejši od 3 dni, ali dokazilo o cepljenju proti COVID-19, s katerim dokazuje, da je od prejema drugega odmerka cepiva BioNTech Pfizerja preteklo najmanj 7 dni, od cepiva Moderne najmanj 14 dni oziroma od prejema prvega odmerka AstraZeneca najmanj 21 dni. Obisk je možen s pozitivnim rezultatom testa PCR ali testa HAK, ki je starejši od 21 dni, vendar ni starejši od 6 mesecev, ali s potrdilom zdravnika o prebolelosti COVID-19, pri čemer od začetka simptomov ni minilo več kot 6 mesecev. Obiski pa so dovoljeni med 14 in 14:45 minut. Evropski parlament je na plenarnem zasedanju potrdil svoja pogajalska izhodišča in sprejel stališče o začetku pogajanj s Svetom Evropske unije o uvedbi digitalnega zelenega potrdila, ki bo dokazovalo, da se je oseba cepila proti COVID-19, da ima negativen izvid testa ali da je prebolela COVID-19. Potrdilo bo med pandemijo COVID-19 olajšalo gibanje v Evropski uniji. Člani parlamenta so na sredinem glasovanju na zasedanju v Bruslju dali zeleno luč uvedbi digitalnega zelenega potrdila s 540 glasovi za, 119 proti in 31 vzdržanimi. We have the same aim and that is to facilitate the life of our citizens in this very difficult moment so that families can be reunited, so that students and tourists and business people can travel. Finally regaining a sense of normality and putting our economy on the move. The question of accessibility and affordability of the COVID-19 tests is not covered by the Council mandate, nor is any question related to their fees. The Commission did not intend either to regulate this issue on its proposal. However, the Council and Member States are quite mindful of the importance of eliminating or reducing the costs incurred by citizens. Brezplačno potrdilo bo na voljo v digitalni ali papirnati obliki ter bo imelo svojo QR kodo, ki bo omogočala njegovo branje in preverjanje po vsej Evropski uniji. Informacije bodo napisane v jeziku države izdajateljice in v angleščini. Države članice pa bodo odločile o njegovi uporabi oziroma o tem, ali bodo za imetnike potrdila odpravile omejitve gibanja, kot so dodatni testi na okužbo in karantena. Vreme. Jutri bo sprva delno jasno, popoldne pretežno oblačno s krajevnimi padavinami, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 17 stopinj Celzija. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili 16 stopinj, v Radencih in v Murski Soboti 17, v Lendavi pa 18 stopinj Celzija. Jutri bo deloma sončno z občasno spremenljivo oblačnostjo. Popoldne se bodo v notranjosti začele pojavljati posamezne plohe in nevihte, ki se bodo zvečer in v noči na nedeljo razširile nad večji del Slovenije. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli 10 stopinj, dnevne pa okoli 24 stopinj Celzija. V nedeljo bo spremenljivo oblačno, predvsem v hribovitem svetu zahodne in severne Slovenije se bodo pojavljale krajevne padavine, ki bodo izrazitejše v Posočju. Pihal bo okrepljen jugozahodnik. V noči na ponedeljek bo dež zajel vso državo in v ponedeljek čez dan ponehal. Popoldne se bo postopno jasnilo, nekoliko hladneje bo. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 9 do 14 stopinj, dnevne pa od 14 do 24 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem Pomurskem dnevniku, več informacij pa najdete na naši spletni strani. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.